Gledate informativno oddajo 7, ki jo vodi Aleksandra Mavretič. Pozdravljeni, spoštovane gledalke in gledalci, v informativni oddaji 7. Začnimo v Trbovljah. V prostorih katapulta v Trbovljah se nahaja nov raziskovalni laboratorij, v katerem se povezujejo znanost, umetnost in kultura. V ponedeljek 20. januarja smo jih obiskali in videli marsikaj. Časi, ko smo spremljali znanstveno-fantastične filme, v katerih so igralci z mislimi usmerjali računalnike, so se preselili v sedanjost. Razvoj uporabe vmesnika med človeškimi možgani in računalnikom pa ni nastal v kakršnemkoli super znanstvenem laboratoriju, temveč v Trboljah, v raziskovalnem laboratoriju, ki deluje v mreži Centra raziskovalne umetnosti in kulture, zagnal pa ga je Delavski dom Trbovlje. Več o samem delu v laboratoriju pa doktorica znanosti Maša Jazbec-Mikl. Lansko leto se je Delavski dom prijavil na en velik razpis na Ministrstvo za kulturo skupaj z evropskimi sredstvi za tolo promocijo intermedijskosti. In sicer za vzpostavitev laboratorija intermedijske umetnosti, to se pravi raziskovalne umetnosti, tu, kjer se gre ta umetnost, znanost in tehnologija z roko v roki. Delavski dom je bil uspešen na tem razpisu. In tako smo se tam sredi oktobra vzpostavili laboratorij raziskovalne umetnosti in kulture na krajše RUK z enoto v Trbovljah in smo tukaj v prostorih katapulta. Sliši se precej zapleteno. Kaj pa se dogaja v tem laboratoriju? Ja, dogaja se marsikaj in sicer osredotočamo se bolj na dve stvari trenutno, na dva raziskovalna polja, to je raziskovanje virtualne resničnosti in raziskovanje in ustvarjanje novih aplikacij za umestnike med možgani in računalnikom. Možgani, računalnik, umestnik, kako to izgleda? To izgleda tako, to je ena taka naprava, taka čelada oziroma kapica, na kateri so elektrode in te elektrode merijo v realnem času aktivnost naših možganov. In ko damo mi to kapo na glavo in se povežemo z računalnikom, dobimo ta signal, to je lahko tudi tak ukaz. Ta sistem razpozna naš možganski signal kot ukaz in ko mi enkrat imamo ta ukaz, ga lahko pošljemo v kakšne druge naprave, druge računalniške sisteme in s tem lahko krmilimo druge naprave ali se tudi umetniško razvijamo. Ustvarjamo, naprimer lahko tudi slikamo, pišemo vse samo z močjo možganskih signalov. Pa se nam je potrebno bati teh novih tehnologij? Ne, ravno tega v tem smislu, kako mi to rabimo, se ni treba bati. Seveda je pa tako, vsaka tehnologija ima dobre stvari in slabe stvari. Ne. Zdaj na nas pa je, kako bomo to uporabljali. Ne. Mi pač tukaj izobražujemo in predstavljamo te tehnologije pod nekim terminom, neko platformo humanizacija tehnologij in sicer želimo izobraževati ljudi na pozitivne rabe aplikacije teh novih tehnologij, kajti razvoj se ne bo ustavil, ne? To je iluzija. In pa seveda, kakšni so pa načrti RUK-a oziroma centra tukaj v Trbovljah? Ja, načrti so veliki in sicer razvijamo nove projekte, nekaj imamo pilotnih projektov, novo intermedijsko produkcijo in izobraževanje, tako da tudi izvajamo kar precej delavnic. Trenutno, ker imamo program za delavnice, je bolj iz virtualne resničnosti, tako da so nas že tudi obiskali otroci, tukaj tudi mi gostujemo, naprimer ravno zdaj v soboto smo bili v Ljubljani na festivalu Bobri, v Roklebu smo pripravili celo dopoldne smo tam imeli delavnico z virtualno resničnostjo. Prejšnji teden so v zdravstvenem domu Hrastnik uradno prevzeli novo reševalno vozilo. O tem o analizi lanskega leta ter načrtih za leto 2020 smo govorili z vršilcem dolžnosti direktorja Gregorjem Pajičem. Gre v bistvu za reševalno vozilo za nujne prevoze. Imamo sicer že dva, ampak smo se odločili nakupiti tudi tretjega ob sofinanciranju Ministrstva za zdravje, občine Hrastnik in pa v lastni udeležbi.
Kako visoka investicija je bila? Investicija je bila za vso dodatno opremo nekaj manj kot 130 tisoč evrov. Bo to torej za nujno in tudi kaj za nenujne vožnje? Seveda, predvsem je namenjeno to vozilo za nujne prevoze. Leto 2019 je bilo v zdravstvenem domu Hrastnik zelo, bi rekel, lahko turbulentno na vseh nivojih. Se pravi, jaz sem tudi imenovan kot vršilec dolžnosti direktorja konec aprila, torej nisem celo leto in sem lahko komentiram še od konca aprila, kaj se je dogajalo. Naredili smo relativno veliko, predvsem bi poudaril to, da pričakujemo pozitiven rezultat glede na dve leti, 2017 in 2018, ko je bil zdravstveni dom v negativnih številkah. Povedati moram, da je problem zdravnikov tudi zadev zdravstveni dom Hrastnik, tako kot druge zdravstvene domove. Mogoče glede na to, da smo lokalno okolje, verjetno nas udari še toliko bolj, ker smo pa mali zdravstveni dom, pa lahko dodamo še malce več. Kako ste uspeli tudi finančno izboljšati položaj? Poglejte, več faktorjev je. En faktor je, da je ena koncesionarka vrnila splošno ambulanto na zdravstveni dom. To je nedvomno prineslo pozitivne učinke. Drugo je, da smo realizacijo na nekaterih področjih, ki prinašajo denar sa strani Zavoda za zdravstveno zavarovanje in drugih zavarovalnic, povečali, se pravi, realizirali smo več kot pa v preteklih letih. Nekako smo se poskušali tudi stroškovno obnašati temu primerno, se pravi, več faktorjev je. Eden izmed faktorjev pa je tudi, da je pomankanje zdravnikov, ne pomeni samo to, da ni zdravnika, finančno to pomeni pa verjetno tudi nek ostanek sredstev. Kako so pacienti prilagojeni na situacijo kadrovskega primanjkljaja? Jaz se lahko samo zahvalim pacientom za njihovo strpnost in jih pozovem, naj bodo še strpni naprej. Namreč trudimo se v zdravstvenem domu vsi zaposleni in jaz kot vodilni, da nekako izboljšamo to stanje. Je težko, vemo, da zdravnikov družinske medicine ni, ampak ambulante so, ne glede na to, da zdravnikov ni bile odprte ves čas, tu in tam, kakšna ambulanta en dan v tednu ni bila odprta, o tem obvestimo potem tudi paciente, da je ta ambulanta zaprta, vendar z obstoječim kadrom in z zunanjimi koncesionarji in izvajalci se nekako trudimo pokriti zdravstveno varstvo, da bi bilo čim manj težav. 17. januarjem je bil za štiriletni mandat konstituiran nov svet zavoda. Predseduje mu Tilen Oberčkal, ostali člani pa so Suzana Venko, Simon Zajec, Karmen Podmenik in Andraž Vidovič. Na literarnem večeru v knjižnici Toneta Seliškarja Trbovlje je Bronja Žakelj predstavila svoj knjižni prvenec z naslovom Belo se pere na 90. Avtorica v svojem delu, ki je nastajal skoraj desetletje, pripoveduje o odraščanju, o soočanju z rakom mame, o bitki z lastno boleznjo ter o bratovi smrti. Se vam kdaj zdi, da ste zaradi tega bolj ranljivi ali je to dejansko prikaz tiste notranje življenjske moči? Ne, pravzaprav se mi ne zdi, da sem kaj bolj ranljiva ali pa da bi imela neke težave s tem, da sem se tako izpostavila, pa bi se tako iskreno povedala svojo zgodbo. Ravno nasprotno, na začetku me je v resnici malo skrbel, kako bo, ko sem se v bistvu ljudem, ja, tako se nekaj popolnoma razdala, razkazala, ne, o meni vedo veliko, jaz v njih nič, ne. Sem mislila, da bom imela s tem težave, ampak jih ni. Imam ravno nasprotno, v bistvu zelo sproščeno se soočam tudi s svojimi bravkami in bravci in v veselje mi je, no, da so tako toplo sprejeli mojo intimno izpoved. Nekje sem prebrala komentar, kritiko, pozitivno seveda, da smo s tem romanom dobili novo slovensko pisateljico. Kaj vam pomenijo te besede? Ja, v bistvu se hece počutim. No. Mogoče zdaj malo manj, no. Na začetku, to je bila ena izmed prvih kritik v Gorenjskem glasu, sem se pa počutila čudno ob tem nazivu pisateljica. Ampak pravzaprav, ko mi je pa nekdo rekel, ne, da si pisatelj šele, ko napišeš ne en, ampak več romanov, vsaj dva, ne, sem bila pa kar malo nervozna, tako da v resnici sem se malo pisateljce pa že počutila takrat. No. In upam, da bo tudi izpod mojega peresa še kakšen roman nastal.
Od 20. do 24. januarja je potekala vseslovenska akcija Teden pisanja z roko. V času računalnikov, tablic in pametnih telefonov je pisanje z roko veščina, ki ima številne prednosti pred sodobnim izražanjem misli. O tem nam je nekaj več povedala direktorica Zasavske ljudske univerze Polona Trebušak. Zasavska ljudska univerza se je letos prvič vključila vseslovensko akcijo Radi pišemo z roko oziroma Teden pisanja z roko, zato ker se nam zdi, da je tudi naša naloga, da poleg tega, da promoviramo vseživljenjsko učenje, tudi spodbujamo odrasle k pisanju z roko. Zakaj? Zato ker je to pomembna zadeva, ker na ta način, ko pišemo z roko, se krepijo naši možgani, krepimo drugačne možganske povezave in tudi se mi zdi, da ni prav, da bi to pisanje z roko preveč usahnilo oziroma da ga nadomestijo računalniki, zato se mi zdi prav, da sodelujemo v tej akciji in tudi naše udeležence, vse, ki hodijo v našo hišo, na ta način tudi spodbujamo k pisanju z roko. V sklopu tečaja kaligrafije pa je v Trbovljah potekalo tudi predavanje o pomenu pisanja na roko, ki ga je izvedla Natalija Resnik, mojstrica kaligrafije iz sveta ustvarjalnosti Ptuj. Tečaj sta s pomočjo evropskih sredstev organizirala Zasavska ljudska univerza in večgeneracijski center Zasavje in je za udeležence tečaja brezplačen. Pisanje z roko je zelo pomembno za psihofizični razvoj človeka in zelo lepo je, če temu posvetimo pozornost že od najmanjših nog. Pri otrocih vpliva na razvoj možganov, pravilni razvoj možganov in jaz pravim po 16 letih ukvarjanja s kaligrafijo, da je to pravi možganski fitness. Se pravi, mi možgane tako malo s tem tipkanjem po tipkovnicah obremenimo in ko potem vidijo tečajniki pristopijo in vidijo, koliko pozornosti, koliko vztrajnosti, koliko finomotorike fokusa razvijajo ob teh dejavnostih, vidijo, koliko morajo biti pozorni, da ustvarijo eno črko, da ustvarijo besedo, da ustvarijo en tekst. Mi se srečujemo enkrat na teden, 4 srečanja imamo in začnemo tako. Učimo se osnovne gradnike črk najprej, da spoznamo karakter posamezne pisave in potem male črke, velike začetnice, številke, da ustvarjamo, da prepoznamo stil pisave, tiste karakteristike posamezne, da ljudje prepoznajo v sebi sposobnosti, ki jih imajo, potencijale, ki jih imajo, da se začudijo, da so tega sposobni sami narediti in to je tisti najlepši trenutek, ko mi damo sami sebi vrednost. Himalaja je del naše zemlje, ki privlači marsikoga, njih pa veliko, ki se tja tudi odpravijo. Miran Kokole je Himalajo obiskal kar 5-krat na potopisnem predavanju v Mladinskem centru Zagorje, pa je predstavil svojo pot v Nepal leta 2004. Doživeto predavanje je bilo obogateno s kakovostnimi fotografijami, za naše gledalce pa je povedal. Prvič letos bo 20 let, ker sem bil ta prvič v Nepali na trekingi s pokojnim Tomažem Humarjem. S tem se je moja stvar dolj začela pelati v Nepali, ne? potem sem bil pa še 4-krat. Bil sem skoraj na 6000, ne? To, kar vam bom pa danes pokazal na temlem predstavitvi, smo pa 2004 leteli s padala s 5500 metrov. Hladno je in moram reči, da gor, ko smo čakali, na vreme smo 2 dni smo čakali, ker je to tiste aluminijaste strehe predzigvali, tako da smo res dolg čakali, da smo pač tist trenut, kde se je daljše proba ta himalajski zrak. Največ problem je višinska bolezen, ne? Zdaj, če kaj pride, videl sem ogromno teh stvari, kako se to naredi. Če pride do višinske bolezni, ne? Če te ta pravcajt naspravijo dol, so mora. Ne? Slovenci dol, ko jih je ta vodič, bili sem ko Rusi, jih je bilo več kot 10, ko jih je preveč trajbo, ko so se zjutraj zdvili, so imeli breko glave zatečene in to ne moreš vreti, in koliko so se slabo počutili. In če ne bi oni se stopili, bi pač prišli do možganskega edema in umreš. Načrtuješ še kakšen podoben trekking, kakšno podobno potovanje po Himalaji, po Nepalu? Ja, veš, da to je, kako pravijo. Zdaj, če si enkrat v Himalaji, ne, ali če enkrat dolje, to te zastrupa. Ne, glede na to, da sem bil 5-krat. Že leta smo, ne vem, jesen planirali, ne vem, kako bo finančno znesla, ne, ker stvar ni tukaj pocena, ne, drugače pa 100% grem še dolje. Litija bo kmalo dobila nov bencinski servis ob Zasavski cesti. O gradnji so na naše vprašanja poslali naslednji odgovor. Navajamo.
Družba Petrol se je odločila za rušitev dotrajanega bencinskega servisa Litija 2 in gradnjo sodobnega novega servisa. Ta bo ponujal vse naftne derivate in avtoplin, plin v jeklenkah, ročno pranje vozil, širok spektr trgovinskega blaga, poleg tega pa bo prodajno mesto nudilo pripravljeno hrano programa Fresh in bar s teraso. Arheološke najdbe na lokaciji BS Litija 2 ne bodo vplivale na zasnovo objekta. Dela se izvajajo po projektni dokumentaciji. Po potrjenem terminskem planu glavnega izvajalca bo bencinski servis Litija 2 dograjen v februarju 2020. Nekaj zamude pri izvedbi je nastalo zaradi arheoloških raziskav, vendar precej manj kot zaradi deževnega vremena v mesecu novembru 2019. Konec navedka. Pri zemeljskih delih so izvajalci naleteli na ostanke Rimske ceste, kar je še dokaz več, da je bila Litija z okolico naseljena že v davni preteklosti, arheološke raziskave pa bodo odstrle še nekaj novega o življenju takrat. V Trbovljah so se pred 4 leti odločili, da bodo izobraževali zaposlene v javnih zavodih, dogodek pa je že prerastel zastavljene okvirje. V kinodvorani Delavskega doma Trbovlje je oba predavatelja poslušalo več kot 300 udeležencev. Mi pa smo spregovorili s podžupanjo Trbovelj Majo Krajnik. Z nami je danes 4. Akademija znanja. V organizaciji občine Trbovlje gre za tradicionalen januarski dogodek, kjer povezujemo javne zavode, trboveljske društva, ostale zaposlene, podjetja in seveda tisti, ki želijo biti z nami. Letošnja gosta sta znana predavatelja Aljoša Bagola in dr. Andrej Pompe. Pridobivanje novih znanj je vedno dobrodošlo. Letošnjo Akademijo znanja je svojimi videnji in vedenji začinil Aljoša Bagola, neumoren kreativec, ki je doživel tudi osebni kolaps imenovani zgorelost. Predavanje naslovijo Kako biti dober, vam pa je dodal svoje osebne izkušnje. Pred pričetkom predavanja smo se z njim na kratko pogovorili. Poleg ljubezni je ustvarjalnost zelo pomembna pri vsakodnevnem življenju in včasih se mi zdi malo žalostno, da si je ljudje ne dovolimo v večjem odmerku, kar nas potem nekako oddaljuje od samih sebe v končni fazi in tako se tudi izgorelost začne pojavljati oziroma se ta zažigalna vrvica do izgorelosti krajša. Vsi smo obsedeni z takojšnjimi rezultati in zdi se mi, da v svetu ujetem v tekmovalnost in ta skrajni individualizem pozabljamo v bistvu tudi na pomembnost počitka, ne, in tega kakovostnega umika, ker kot pravim v knjigi, ne, je ravnotežje nekaj, kar beseda ponuja sama in sicer to pomeni, da nam mora biti včasih v življenju zakaj ravno, če ne nam bo samo še težje. In jaz osebno sem si po pol leta bolniške nekako prehitro oprtal spet to breme doseganja ciljev ali pa spet prikazovanje sebe v tej luči uspešnega posameznika, kot sem to vedno bil. Zato sem se spet, ne, ko me je telo opozorilo, naučil loviti to ravnovesje. Dr. Andrej Pompe pa je govoril o zgodbi. Kaj je dobra zgodba, kaj daje privlačnost in težo, katera zgodba prepriča. Možnosti je veliko, vedno pa se postavlja dilema, ali zgodba res tista ta prava. Udeleženci pa so zagotovo dobili odgovore na zastavljena vprašanja. Pregled dogajanja na področju gasilstva v letu 2019 zaključujemo v Zagorju. Obiskali smo Gasilsko zvezo Zagorje ob Savi, pokukali pa smo tudi v vozni park osrednje enote. Prostovoljno gasilsko društvo Zagorje mesto, ki na leto v občini opravi največ intervencij. Gasilska zveza Zagorje ob Savi zajema 15 prostovoljnih gasilskih društev, med njimi tudi eno industrijsko. Predsednika zveze Ivana Potočnika smo vprašali, kaj je zaznamovalo lansko leto. Gasilska zveza Zagorje beleži, bom rekel, kar bogato leto. Bilo je bogato po nabavi opreme, potem raznih tekmovanj in pa srečanj gasilci, bom rekel, raznovrstnih po Sloveniji in pa izven. Ja, Gasilska zveza je letos pridobila oziroma v letu 2019 5 novih vozil. Eno izmed njih je avtocisterna 10 kubikov vode, potem in pa še 2 GVV-ja in GVM-ja za ostala društva. Tudi mladina je bila, bom rekel, v 2019, bom rekel, zelo aktivna, saj so se udeležili kviza, potem
Tabor mladine se je odvijal, mednarodni tabor, letos, lansko leto je bil četrti, letos je že peti na vrsti, tako da se bomo na povabilo oziroma na predhodno povabilo, ki smo ga že dobili v, na Mađarsko, tako da otroci se že, bom rekel, kar veselijo tega in to je že kar domala nam postalo, že v neko kar ena taka tradicija, kar se tega tabora tiče. Za leto 2020 je Potočnik navedel naslednje aktivnosti. Preko celega leta je, bom rekel, en kup obveznosti. Skratka, se mi zdi, ko smo malo že sedeli pa pregledovali, da v časovnici oziroma koledarju že skoraj ni vikenda prostega v celem letu. Začeli se bodo sedaj tudi kot v lanskem letu občini zbori, potem razna pokalna tekmovanja, ki jih tudi občina oziroma Gasilska zveza Zagorje prije v okviru občine, to je pokalno tekmovanje, potem bodo prevzemi avtomobilov, tiste, ki smo jih v lanskem letu kupili in pa seveda tudi tiste, ki jih bomo pridobili v letošnjem letu, kajti po planu imamo tri nova gasilska vozila za Čemšenik, Tirno in pa Kandrše. Vprašali smo ga tudi, v kateri fazi je gradnja regijskega gasilskega poligona. Mi smo sedaj v pridobivanju gradbenega dovoljenja za ta poligon. Jaz upam in pa seveda sem prepričan, da bo to v prvi polovici letošnjega leta, da bomo lahko zakopali oziroma začeli izgradnjo tega regijskega poligona. Strnil je tudi nekaj pogledov na mladino. Mladina sicer je postala pripadna, ampak moram pa nekaj upozoriti. Premal so humanitarni, mislim, da bi bilo treba več te pripadnosti, več tega, bom rekel, vlagati, več sebe v društvo. Vseeno ostaja optimist in poudarja nalogo zveze in društev, da se vzgaja mladino v pripadne, humanitarne in srčne gasilce. Poveljnik Gasilske zveze Zagorje ob Savi, Marko Bokal, je povedal, da je bilo za zvezo zelo pestro leto. V lanskem letu beležimo 116 intervencij. Sicer pa poplave, kot sem že povedal, so nam povzročale kar nekaj preglavic. Poplave kot vrsta intervencij prevladuje ali je na kakšnem drugem področju večje število? Ja, lansko leto je tako posebno leto, ki po številu, kot sem že povedal, ne izstopa, ampak poplave ne prevladujejo. V lanskem letu tudi beležimo velik porast prometnih nesreč, ki jih je bilo v naši gasilski zvezi kar 25. Tako da na vseh področjih smo zelo aktivni, tako da se trudimo pomagati po najboljših močeh. Vseh skupaj požarov v lanskem letu beležimo 14, tehnične in druge pomoči pa 44. To so razne odpiranje dvigal, odpiranje vrat, pomoč reševalcem in podobne stvari. Zveza pa skrbi tudi za strokovno izobraževanje. Tako smo v lanskem letu organizirali kar 4 tečaje v naši gasilski zvezi, zato smo bogatejši za 36 gasilcev pripravnikov, 29 operativnih gasilcev in pa v začetku leta smo organizirali tečaj za nižjega gasilskega častnika, kjer smo pridobili 25 nižjih častnikov. V letu 2020 nadaljujejo pot iz lanskega leta, o organizaciji tekmovanj pa je Bokal povedal. Na področju tekmovanj smo tudi v lanskem letu organizirali prvič pokalno tekmovanje Gasilske zveze Zagorje ob Savi, za katerega se je izkazalo, da je zelo bil dobro sprejet med gasilci, zato bomo po vsej verjetnosti s tem pokalnim tekmovanjem nadaljevali tudi v letošnjem letu. Prav tako smo v letošnjem letu organizatorji regijske orientacije, katera bo maja v Padežu, datum bo še znan, tako da smo tudi na tem, bom rekel, tekmovalnem in pa državnem področju tudi zelo aktivni. Tako predsednik kot poveljnik sta poudarila pomen aktivnosti v oktobru, mesecu požarne varnosti, ko po zagorskih šolah in ostalim občanom še posebno poudarjajo preventivo. 18. in 19. januarja je v italijanskem Conegliano potekal evropski pokal v kickboksingu. Tekmovanja so se udeležili tudi člani kluba borilnih veščin Pondo Kvan Zagorje. V posebni kategoriji brez starostne in težnostne omejitve Grand Champion je vlogo favoritke prepričljivo dokazala aktualna članska svetovna prvakinja v point fightingu Tina Baloh. V kategorijah do 70 kg in nad 70 kg pa je Tina osvojila še 2/3 mesti. Vsi člani se sicer že vneto pripravljajo na evropski pokal, ki bo februarja v Karlovcu.
Glasbeno-gledališka predstava Frpruh osvaja odre širom Slovenije. Nastala je ob 30-letnici delovanja Zagorskih orlekov in že v samem začetku izvajanja pritegnila pozornost publike. Minuli petek so si jo lahko ogledali prebivalci Šmartnega pri Litiji in seveda tudi Litijani. Jaz mislim, da smo pričakovali, da glede na to, da imamo tudi Matjaža Javšnika, da imamo mi dobre nove plošče, novo energijo, veliko smo tudi reklamirali, tako da smo kar pričakovali tudi zelo dober odziv na koncertih, na Frpruhih, no, pravzaprav, ne, to je komedija koncert. Se spomnim, da je že leta nazaj na meni prijatelj rekel, če bi mi naredili neko gledališko predstavo in se nam je to grozno čudno zdaj. Po nekih letih smo se pa le odločili, najdeli smo Matjaža in je kar stekel. Zgodbe smo imeli, ker imamo knjigo, kjer so te zgodbe noter. In, ja, od Tine Talenarčiča, žal pokojnega. Ravno ko smo mi prve Frpruhe imeli, je on zbolel, tako ni več tega videl nikoli na odru. Poleg odlične vsebine rudarskih zgodb, ki se prepletajo z glasbo in kažejo vso nostalgijo na stare knapovske čase, pa je zanimiv tudi naslov. Verjetno velika večina Slovencev ne bi nikoli izvedela, kaj pomeni beseda Frpruh, če ne bi bilo orlekov. Upamo, da vsak dan, z vsakim Frpruhom jih ve več, ne? Da je to neka posebna stvar in da mora priti na predstavo, da to lahko zvejo. Ustajate pa oni neki zvesti knapovšni? Ja, seveda. V bistvu ta Frpruh je dejansko taka knapovska predstava. So 80-90% so neke knapovske zgodbe, pa zgodbe se knapi govorili okrog, recimo, ali pa doživljali, pa jih je potem Tine Lenarčič malo knjigo dal. Malo pa je Matjaž Javšnik seveda tudi tukaj dodal svojega in pač tudi malo odigral, tako da je v bistvu malo tudi prilagodil temu času. Kako pa je sodelovati z Matjažem Javšnikom? Ja, v bistvu dobro, on je profesionalc, v bistvu, ko smo nekako enkrat uskladili, katere zgodbe, na kak način bo šlo, ko smo malo kostumografijo pripravili, to se je sam znajdel, pa s tistimi kostumi nismo kar na kup dali, pa je on zdaj se malo preoblač, pa se kar znajde z vsako zgodbo neko drugo obliko, gorda knapovsko seveda. Tako da tukaj ni težava, je edino to, kar je toliko zaseden, toliko igral krov, da ko dobimo nek datum, najprej en teden pa dva usklajevanja z datumi, kdaj bomo lahko Frpruh izvedeli. Kakšen naslednji projekt, se kaj plete? Ja, v bistvu plete se, ne, seveda se je ta živel rock'n'roll, recimo, ki je bil lani šel CD ob 30-letnici, je zdaj še zelo živ, ne, zdaj v bistvu se predstavlja po Sloveniji. Ravno prejšnji teden smo tudi posneli še en videospot, še eno skladbo, zame se pela ta blues in bo v bistvu tudi po koncu januarja pa začetku februarja prišel v medije, na radio, televizijo in tako naprej. Matjaž Javšnik je po rodu Štajerec, torej oddaljen od knapovščine, zato se je samo po sebi zastavilo vprašanje, kako se je znašel v tej vlogi. Meni ni bilo hudega, zato ker so mojo cifro najdli. Meni je sicer težko, ne, ker knapi so bolj široki pa večji, ampak zgleda, da je en dal na 40 vun kuhati, pa se je skrčila. Tako da mi je kar kovlita, tako da sem vredi. Povejte, kakšna je pravzaprav ta predstava? Uživate v njej, radi sodelujete? Jaz uživam te predstavi, kaka je, pa ne vem, ker še nisem gledal. Ker sem skozi na odri, tako da vem pa, kak publika reagira, njim je fajn in to mislim, da je najbolj važno. Ste sicer zdaj prej imeli kakšen stik s klapi, z rudnikom, z rudari in tako naprej? Ja, enkrat smo se stepli v fesi. To je bil taki fizični stik, drugač pa imam kar nekaj kolegov med rudari, pa poznam dost dobro njihove konce. Tako da sem z veseljem, ko so me poklicali, če me je zanimalo, rekel ja. In sem res zadovoljen, da smo to skupaj spravili. Je en tak lep poklon knapom in njihovem življenju. S tem pa tudi zaključujemo današnjo informativno oddajo. Hvala za vašo pozornost in lep pozdrav do prihodnjič.